Na volitvah predsednika Republike Slovenije bom volil gospo Ljudmilo Novak, ker je nesporna moralna avtoriteta. Bila je prva med slovenskimi politiki, ki so opozorili na krizo vrednot v naši državi in je jasno povedala, da se bo Slovenija lahko razvijala v pravi smeri samo, če bo stala na trdnih krščanskih temeljih. Kasneje so o vrednotah govorili številni slovenski politiki, ampak ona, za razliko od večine ostalih, govori tisto, kar živi in živi tisto, kar govori. To pa ni enostavno. Izjemno redki so ljudje, ki to zmorejo.